Dobrodošli. Dobrodošli in lepo pozdravljeni v zadnji kulturi dialoga pred poletjem. Danes bomo spoznali MČM Komisijo za prihodnost dela in izobraževanja, ki je ena izmed največjih in ključnih komisij našega delovanja, kar kaže na pomembnost naslavljanja te tematike. Na splošno se MČM Komisija za prihodnost dela in izobraževanja prizadeva za bolj prilagodljiv trg dela, uvajanje novih oblik dela, ohranjanje delovnih mest v Sloveniji, hkrati pa si prizadevamo še za uvajanje kompetenc in znanj prihodnosti v šolski sistem, kako potem te kompetence uvesti na trg delovne sile, spodbujamo medgeneracijsko sodelovanje in privabljanje talentov v Slovenijo. Tako, danes lepo pozdravljam z mano sopredsedujoči komisiji, to sta Sanja Savič iz PVC-ja in pa Nevenka Oštarjaš iz IBM-a. Sanja in Nevenka, živjo in lepo pozdravljeni. Nina, živjo. Živjo. Zdravo. Evo, najprej hvala, da sta sopredsedujoči naši komisiji in hvala, da bomo šli danes čez, kakšne so tematike, stališča in s čim vse se komisija ukvarja. Sanja, pa bom začela kar s tabo, no? Ti bom postavila prvo vprašanje in sicer vemo, da se trg dela danes sooča s spremembami verjetno bolj pogosto kot kadarkoli prej, tako da kakšne kot komisija opažamo, kakšni so ključni trendi na trgu dela v tem trenutku? Nina, najlepša hvala za prvo vprašanje. Ja, kot komisija nekako opažamo, da se v tem trenutku trg dela sooča s korenitimi, res tektonskimi spremembami. Kot vemo, trenutno na trgu poteka boj za kadre, tekma za najboljše talente. Danes delovna sila pravzaprav predstavlja glavno tveganje za rast družb. Delodajalci vse težje najdejo ljudi, kar sicer ni nujno slabo, ampak zato trenutne razmere nekako silijo delodajalce, da prav posebno pozornost namenijo politiki zaposlovanja in pa predvsem zadržanju usposobljenih kadrov, predvsem tistih, ki imajo, bom rekla, interdisciplinarna znanja, digitalne in pa tehnološke veščine. V obdobju povečanega povpraševanja po delovni sili, ki daje zaposlenim sicer boljši pogajalski položaj, morajo torej delodajalci korenito spremeniti politike zaposlovanja. Namreč dejstvo je, da mlade generacije iščejo in pričakujejo vse več ugodnosti, kot so na primer možnost dela od doma, prilagodljivi delovni pogoji, skrajšan delovni čas. Mladi si želijo izpolnjujoče delo, več samostojnosti pri delu, nenazadnje tudi pošteno finančno nadomestilo ter občutek, da so del ekipe. Na trgu dela nekako štejeta fleksibilnost in pa hitro odzivanje na spremembe, pomembna je proaktivnost in pa hitro iskanje rešitev. Delodajalci se torej morajo odmakniti, bom rekla, od dolgotrajnih procesov načrtovanja in postati predvsem agilnejši. Tisti, ki so pri tej preobrazbi uspešni, lahko dosežejo večjo učinkovitost, večjo rast, višje, bom rekla, zadovoljstvo zaposlenih in tudi posledično večjo zavzetost svojih zaposlenih. Torej, ključni nekako trendi na trgu dela so usmerjeni v ohranitev ključnih, dobrih kadrov, kar pa seveda zahteva globoko empatijo strani delodajalcev, ki pa so danes odgovorni, da ustvarjajo takšna delovna okolja, v katerih bodo njihovi zaposleni v celoti angažirani, predvsem pa motivirani in pa željni prispevati. Se pravi, lepo si izpostavila zdaj boj za kadre, ohranjanje globoke empatije, ohranjanje kadrov v Sloveniji. Nevenka, pa me zanima, oziroma če lahko mogoče malo predstaviš, kaj komisija meni, da je ključno, kateri so tisti ključni ukrepi, da ohranimo talente v Sloveniji oziroma da privabimo nove talente v Slovenijo, da rešimo ta problem kadrov. Hvala, Nina, za to vprašanje. Dejansko naša komisija meni, da je več pomembnih dejavnikov za pridobivanje mladih talentov nazaj v Slovenijo oziroma tudi zadržanje mladih talentov, ki mogoče razmišljajo, da bi zapustili Slovenijo in začeli svojo karierno pot nekje v tujini.
Predvsem menimo, da je pomembna fleksibilna delovnopravna zakonodaja, potem omogočanje različnih oblik dela, ki sledijo tehnološkemu razvoju in novim vrstam poklicev, mladim prijaznejša davčna zakonodaja, to se nam zdi tudi zelo pomembno, mogoče je celo kakšne nižje obdavčitve plač mladih, in pa seveda tudi boljši pogoji reševanja stanovanjskega problema mladih. Tako da naša komisija meni, da Slovenija mora predvsem ustvariti okolje, ki bo talentom omogočilo, da bodo razvijali svoje sposobnosti, jih nadgrajevali z različnimi veščinami. Seveda talenti potrebujejo tudi okolje, ki je seveda ki dejansko pripozna njihov doprinos, ceni talente in tudi doprinos, nagrajuje, spodbuja, hkrati pa sposobno zagotavlja tudi nove priložnosti, ki vodijo do rasti in nadaljnjega razvoja talenta. Samo na tak način bomo v Sloveniji ostali in tudi samo na tak način bodo talenti ostali v Sloveniji in ustvarjali nova delovna mesta z visoko dodano vrednostjo. Tako da to je zaenkrat glede tega vprašanja. Hvala, Nevenka. In danes bomo še govorili o novih oblikah dela na trgu in razvoju in stvarih, ki si jih že omenila. Sanja, ampak ena od stvari, ki povzroča fleksibilnost trga dela, je tudi delo od doma, ki je predvsem, oziroma delo na daljavo, ki je predvsem aktualna v času, v zadnjih 2 letih, se pravi med pandemijo in času po pandemiji. Pa me zanima, kakšno je stališče komisije na tem področju. Ja, kar lahko mogoče uvodoma izpostavim, je dejstvo, da nam je epidemija pravzaprav nekako dokazala, da je, ko je to seveda nujno, mogoče delati na daljavo pravzaprav od kjerkoli. Zdaj, delo na daljavo predstavlja neko novo definicijo dela, gre namreč za sodobno obliko delovnega razmerja, za katerega je zaradi, bom rekla, te virtualizacije značilen modificiran način dela, ki pa seveda zahteva visoko stopnjo organiziranosti, motivacije in pa predvsem samodiscipline. Delo na daljavo se je zagotovo izkazalo kot ena bolj, bom rekla, prožnih oblik zaposlitve, pri kateri pa se pravzaprav podrejeni položaj delavca nekako rahlja, saj ima delavec večji vpliv na oblikovanje svojega delovnega procesa. Delavec si nekako svobodneje razporeja delovni in prosti čas, ter ima posledično večji vpliv na organizacijo dela, saj običajno ni tega stalnega oziroma neposrednega nadzora strani delodajalca. Pri delu na daljavo je praviloma manj bolniških odsotnosti, delo je manj stresno, tveganja za mobing in druge oblike diskriminacije so manjša. Delo na daljavo tudi zmanjšuje stroške povezane s pisarno in prevozom na delo, večje zadovoljstvo delavcev, prav tako pa je višja motivacija za delo ter pa lojalnost delavcev. In nenazadnje, delo na daljavo ima tudi pozitivne učinke na okolje. In v MČM komisiji za prihodnost dela in izobraževanja menimo, da je pravzaprav trenutna zakonska ureditev pretoga za potrebe časa, saj nekako administrativno otežuje poslovanje podjetjem, ko gre za organizacijo dela na daljavo. Na primer, trenutna ureditev določa sklenitev posebne pogodbe o zaposlitvi za opravljanje dela na domu in delodajalcu nalaga določene dolžnosti, kot recimo dolžnost obvestitve inšpektorata za delo pred začetkom dela na domu. Prav tako mora recimo delodajalec delavcu po zakonu zagotoviti varne pogoje za delo, kar velja tudi seveda za delo na domu, zato je potrebno opraviti pregled skladno z zakonom o varnosti pri delu na domu zaposlenega. Potrebno je tudi ugotoviti morebiten obstoj tveganj za zdravje in temu primerno določiti ustrezne ukrepe. Delodajalec mora pripraviti izjavo o varnosti z oceno tveganja delovnih prostorov delavca na domu. In seveda ni dvoma, da so varni pogoji dela na domu pravzaprav prioriteta delodajalcev. Vendar komisiji nekako menimo, da bi bilo smotrno razmisliti o ustreznih poenostavitvah postopkov zagotavljanja varnosti pri delu na domu.
Lahko še omenim, recimo, da ima delavec, ki opravlja delo na domu, pravico do nadomestila za uporabo lastnih sredstev, kot so recimo internet, računalnik, telefon, elektrika, papir in tako naprej. In trenutno veljavna zakonska ureditev ne predvideva natančne določitve izračuna nadomestila, zato je višina tega nadomestila nekako prepuščena dogovoru med delodajalcem in delavcem. Soočamo se pa tudi s pomanjkanjem sodne prakse. In komisiji menimo, da bi bilo smiselno določiti neko pavšalno nadomestilo, ker je v praksi velikokrat res zelo oteženo, da se za posameznega delavca določi višino nadomestila na podlagi njegovih dejanskih stroškov. Pri delu na daljavo v praksi pogosto izpostavlja tudi vprašanje vezano na evidenco delovnega časa oziroma dosegljivosti delavca. Predlog naše komisije je, da se glede na naravo dela opredeli obvezna prisotnost, pač preostanek do polnih 8 ur delovnega časa pa si lahko delavec razporedi sam. Predlagamo tudi opustitev zahtev po evidentiranju delovnega časa na dnevni bazi, seveda za določen segment dejavnosti oziroma določeno vrsto dela, kjer je to seveda mogoče. In če zaključim, bi rekla, da nekako organizacija dela na daljavo za ljudi res pomeni neko resno spremembo in tudi preizkušnjo v načinu dela, zato menimo, da bi normativna določila, ki se nanašajo na delo na daljavo, morala biti skladna s potrebami prakse. In iz tega razloga lahko omenim, da smo tudi strani komisije na Ministrstvu za delo večkrat podali pobudo za spremembo zakonodaje. Tako in še se bomo pogovarjali, kultura dialoga je naše vodilo in vsekakor z veseljem pripomoremo kot gospodarstvo, povemo, katere so naše potrebe in smo odprti za kakršnekoli pogovarjanje oziroma pomoč. Nevenka, malo se bom vrnila k tebi, pa že prej si lepo omenila, da se trg dela spreminja tudi v smislu novih oblik dela. Katere kot komisija to precej naslavlja, katere so tiste nove oblike dela, pa posledično, katere so tiste kompetence, ki jih nove oblike dela zahtevajo in postavljajo v ospredje. Ja, res je, Nina, naša komisija to tematiko tudi kar veliko naslavlja in predvsem nove oblike dela. Vsi vemo, da določene nove oblike dela že poznamo. Seveda se bojo pa te nove oblike dela še pojavljale v prihodnosti in tudi za nekatere še ni čisto jasno, kakšne vrste oblik dela to bojo. Vemo pa dejansko, da so nove oblike dela posledica avtomatizacije, digitalizacije in seveda iz tega razloga v spredje prihaja vse večja potreba znanj, kot so računalniško znanje, tehnično znanje, elektrotehnika. Potem imamo pa veliko potrebo po, bi rekla, mehkih veščinah, poleg projektnega dela so zelo pomembne mehke veščine, kot so fleksibilnost, možnost in pa sposobnost dela v timih na daljavo, zato ker vemo, da vedno več dela se opravlja v različnih timih in da, kot smo že danes parkrat slišali, tudi imamo veliko dela na daljavo oziroma dela od doma, tako da tudi to so kompetence, ki so zelo pomembne ali pa bi rekla mehke veščine. Tako da predvsem je pomembno, da bomo vsi pripravljeni na možnosti dela od koderkoli, za enega ali celo za več delodajalcev. In ni naključje, da od mladih že slišimo kar velikokrat, ko pravijo, da so državljani planeta Zemlja. Tako da to nam že kar veliko tudi pove, kaj mladi že vzamejo kot zagotovo, kako bo njihovo delo izgledalo in kako bodo delovali. Tako da potrebna je posodobitev izobraževalnega sistema, to je mnenje naše komisije, večja promocija delovnih mest med mladimi, se pravi že v osnovnih šolah, potem tudi naprej v srednjih šolah,
in izobraževalni programi in ustrezna usposabljanja za obstoječe zaposlene strani države in pa tudi gospodarstva oziroma delodajalcev. Tako da tukaj se naša komisija zavzema za izobraževalni sistem in pa seveda tudi za obstoječe gospodarstvo, da vedno več pozornosti namenja novim oblikam dela in pa seveda tudi kompetencam in pa znanjem, ki so potrebna, zato ker vsi vemo, da je potrebno konstantno izobraževanje ali pa celo do izobraževanje obstoječih zaposlenih, ki jih imamo trenutno na trgu dela. Tako da poudarjamo potrebo po vlaganju v ljudi na vseh ravneh podjetij in organizacij, saj brez razvoja kompetenc prihodnosti, ki bodo v naslednjih letih in desetletjih na trgu dela nepogrešljive, uspeha ne bo. Podjetja morajo prilagoditi svoje delovne procese, da ljudem olajšajo delo in spodbujajo razvoj ustreznih specifičnih kompetenc, ki jih prihodnost dela narekuje. Ker so ljudje tisti, ki prinašajo nove ideje, navdihujejo druge in pa tudi organizacije vodijo uspeh, je potrebno vlaganje in pa tudi nenehen razvoj teh novih kompetenc, ki jih prihodnost, bi rekla, narekuje, ne sploh, da več kdo vpraša, ali je to sploh še možnost odločitve, ampak to je dejstvo, da je potreba po novih kompetencah in pa znanjih. In ta potreba po novih kompetencah in znanjih prinaša tudi s seboj, tako kot si že omenila, potrebo po prilagoditvi izobraževalnega sistema. In tukaj gremo na področje prihodnosti izobraževalnega sistema. Sanja, pa bom tebe prosila, če malo pokomentiraš to področje. Ja, zdaj, kar lahko izpostavim, kar se mi zdi ključno, je dejstvo, da v komisiji zagovarjamo stališče, da bi Slovenija morala biti pravzaprav na znanju osnovana družba. Znanost in gospodarstvo bi morala biti bolj povezana, pravzaprav bi morala nekako iti v prihodnost z roko v roki. Tako Slovenija kot tudi Evropa se v zadnjih letih srečujeta z velikim pomanjkanjem kadrov. Pereč problem je pomanjkanje strokovnjakov s področja informacijsko-komunikacijske tehnologije. Kot recimo dejstvo, če izpostavim, da bo Slovenija do leta 2030 potrebovala 5000 novih IT strokovnjakov vsako leto, kar pa samo z diplomanti z tega področja žal ne bomo mogli doseči. In v tej smeri smo v AmCham Slovenija skupaj s strokovnjaki iz različnih področij pripravili 18 ukrepov, med katerimi predlagamo tudi uvedbo obveznega predmeta računalništva in pa informatike v osnovnih in pa srednjih šolah. Digitalne veščine bi po mnenju naše komisije morala biti pravzaprav del šolskega kurikuluma, del šolskega sistema. In komisiji pravzaprav poudarjamo, da s šolskimi programi, ki nekako ne zajemajo novih znanj in kompetenc, naše otroke pravzaprav postavljamo v podrejen in pa predvsem nekonkurenčen položaj, ne le pri vrstnikih iz, bom rekla, najbolj razvitih držav, temveč tudi iz držav v neposredni soseščini. Tako je, in s tem, se pravi, z uvedbo informatike v osnovne šole, za uvedbo informatike v osnovne šole se poleg naše komisije aktualna in zelo prizadevno ukvarja tudi komisija Pripravljeni na prihodnost. Včeraj je bil pogovor, je imela Vida pogovor s predsedujočima komisiji, tako da vabljeni, da si podrobneje ogledate tudi, kateri so ukrepi na tem področju. Ampak vsekakor vemo, da bomo morali prilagoditi izobraževalni sistem, če bomo želeli ostati konkurenčni, tako kot si izpostavila. Sanja, še eno veliko področje komisija naslavlja, ki je pa precej novo, precej aktualno, in sicer to je trajnostno voditeljstvo. Vemo, da imajo kadrovniki tukaj lahko ključno vlogo, oziroma pa me zanima, v katero smer gre komisija na tem področju oziroma kaj to sploh je.
Ja, zdaj trajnostno voditeljstvo je pravzaprav, bom rekla, vizija z zavedanjem nekega širšega družbenega konteksta. Dejstvo je, da naložbe v trajnost, da je torej dokazano, da naložbe v trajnost zmanjšujejo sicer kratkoročne donose, vendar pa postavljajo neke temelje za prihodnje še višje donose. Naša komisija spodbuja trajnostno voditeljstvo, takšno, ki izbira strategije za doseganje rezultatov, ki seveda ustrezajo kriterijem tako okoljske kot družbene in pa tudi finančne uspešnosti. Prepričani smo namreč, da družbe, ki so nekako ponotranjile trajnostno voditeljstvo, imajo konkurenčno prednost, saj to nedvomno prinaša priložnosti v obliki inovacij, nenehnih izboljšav in pa tudi dolgoročnega uspeha. In vloga kadrovskih strokovnjakov je, bom rekla, kar osrednja pri implementaciji trajnostnega razvoja na družbenem področju. S trajnostnim poslovanjem v družbah se morajo ukvarjati vsi zaposleni. Trajnost, po našem mnenju, ni položaj, ni funkcija, je pravzaprav način miselnosti, je način življenja. V praksi smo priča vse večjemu, bom rekla, poudarku na zaposlenih. Družbe bi morale biti v simbiozi z zaposlenimi in tukaj ključno vlogo odigrajo ravno kadrovniki. Kadrovniki bi se zato morali posvetiti recimo skritim stroškom dela, neto fluktuaciji. Izguba kadrov je v naši praksi zares premalo monetizirana, glede na dejstvo, da kadrovniki lahko pravzaprav izračunajo povprečno ceno stroška družbe, ko morajo zaposliti novega človeka zaradi izgube obstoječega zaposlenega. Omenila bi še, da smo v času pandemije smo se precej soočali tudi s prezentizmom, ko so ljudje bili primorani bolni hoditi v službo. In dejstvo je, da stroški prezentizma so bistveno višji kot stroški absentizma, saj so zaposleni okužbe prenašali, bili so manj, bom rekla, efektivni, delo je bilo težje, dogajale so se napake pri delu. Torej, nekako vloga kadrovnikov je pri trajnostni transformaciji družb res ključna in pomembno je zato, da so kadrovniki vključeni v strategije in poslovne odločitve in da pravzaprav trajnost obravnavajo predvsem monetarno, torej skozi, bom rekla, prizmo številk. Še eno ključno področje trajnostnega voditeljstva, če se že malo navežem na naslednjo tematiko, Nevenka, pa je tudi medgeneracijsko sodelovanje, ne? Res je, Nina, tudi to področje naslavljamo v naši komisiji. Vemo, da populacija v Sloveniji se vse bolj stara. Vemo tudi, da bo v prihodnjih letih primanjkovalo delovne sile. Tako da medgeneracijsko sodelovanje lahko izboljša delovanje organizacije, odnose v organizaciji in dvigne tudi konkurenčnost organizacij na trgu. Delodajalce je potrebno spodbujati, da zaposlujejo tudi starejše nad 55 let, ker žal trenutno je na trgu prisotna miselnost ali pa bi rekla celo kultura miselnosti v Sloveniji je, da so ljudje nad 55 let že stari. Tudi vemo, da v procesu zaposlovanja, ko imamo zaposlene nad 55 let, je težje dobiti službo oziroma zaposlitev, težje konkurirati z mladimi, tako da je delodajalce dejansko potrebno spodbujati, da zaposlujejo starejše od 55 let in tudi potrebno je krepiti ozaveščenost ter usmerjati pri spodbujanju in pa motiviranju nizko kvalificiranih odraslih, da bi izboljšali svoje znanje in pa spretnosti. Tako da dejansko je potrebno delati na obeh področjih, na zaposlenih oziroma starejših od 55 let in pa tudi na delodajalcih, se pravi v ozaveščanju, spremembi miselnosti, kulturi, pa tudi mogoče kakšen zakon ali pa recimo kakšna olajšava v tej smeri bi bila zelo dobrodošla, ne?
Tako da treba je pa prav tako starejše od 55 let tudi spodbujati, da ostanejo čim dlje aktivni in seveda, da se izobražujejo, da svoje znanje delijo z mlajšimi oziroma da mentorirajo mlajše. Pomembno je pa tudi ozaveščanje in pa spodbujanje starejših, da se lahko učijo tudi od mladih, ker mladi imajo ogromno znanja, ki ga lahko delijo s starejšimi, recimo kot so uporaba tehnologij ali pa komunikacije, različna komunikacijska orodja. In v bistvu temu rečemo tudi reverse mentoring, tako da tukaj je kar dosti močno področje tudi za na bodočnost in pa konkurenčnost Slovenije. Pa smo ponovno pri medgeneracijskem sodelovanju, vseživljenjskem učenju, konec koncev prilagajanju novim oblikam, novim kompetencam in tako dalje. Tako, Sanja, ne vem, kaj mislim, da smo se prebile čez naše tematike, tako da še enkrat, najlepša hvala, da vodite to komisijo, ki je ena izmed večjih komisij AmCham Slovenija, ena izmed zagotovo bolj aktivnih komisij, pa bi vaju vprašala za konec, če želite še kaj dodati. Mogoče, kot smo nekako že izpostavili skozi odgovore, se nam res zdi ključen poudarek, bom rekla, zavedanje, da si AmCham komisija za prihodnost dela in izobraževanja resnično prizadeva za bolj prilagodljiv trg dela, za ustvarjanje novih oblik dela in pa za ustvarjanje delovnih mest v Sloveniji. Člani naše komisije so številna renomirana lokalna in pa mednarodna podjetja, ki so vzorni, bom rekla, in odgovorni delodajalci, ki pravzaprav delijo vizijo komisije. Strmimo k temu, da imamo aktualen, zanimiv program. Člani komisije se redno srečujemo, na srečanjih delimo dobre prakse. Prav tako smo aktivni na področju podajanja predlogov za spremembo zakonodaje. Preprosto idej nam ne zmanjka. Tako da ne vem, če bi še morda lahko kaj dodali. Hvala, Sanja. Dejansko pomembno se mi zdi omeniti, da si z našim programom prizadevamo tudi za uvajanje kompetenc in znanj prihodnosti ter spodbujamo medgeneracijsko sodelovanje, kot sem že danes tudi omenila, in pa ohranjanje talentov v Sloveniji. Ključno je, da je v te vrste iniciativ vključen čim širši krog gospodarskih subjektov, zato bi ob tej priložnosti povabili vse družbe, ki še niso naši člani, da se nam pridružijo in pomembno prispevajo pri oblikovanju vzorne in pa poslovne prakse v Sloveniji. Tako, hvala Nevenka, hvala Sanja, idej nam ne zmanjka, aktivno bomo delovali naprej, tako da hvala še enkrat, da vodite to komisijo in to je to, mislim, da lahko zaključimo današnjo kulturo dialoga. Hvala in lep pozdrav. Hvala tebi.